Spoštovane poslušalke, gledalke, cenjeni gledalci, poslušalci, kakorkoli si že rečemo v teh čudnih časih, lep pozdrav in dobrodošli v intervjuju s slovenskim pisateljem Matetom Dolencem. Moje ime je Igor Saksida in založba me je prijazno povabila, če s pisateljem opravim kratek razgovor. Držal se bom pravzaprav tega, kar je pisatelj napisal na strani 48 v svoji knjigi Kako dolg je čas. To je najvišja modrost, je rekla starejša jegulja iz jezera, s katero sta se spet srečali in skupaj umirali pod velikim listom sargaške alge, da vse veš in nič ne veš. Upam torej, da ne boste mislili, da boste po tem intervjuju s pisateljem o njegovi knjigi Kako dolg je čas, ki je šla pri založbi Beletrina, vedeli vse, morebiti je ta modrost pametne stare jegulje lahko vodilo tudi nam. Na začetku hvala vsem, ki ste mi poslali svoje vprašanja, hvala mojim kolegicam, slavistkam, njihovim učenkam in učencem. Vprašanje imam za dve strani, brez skrbi, ne bomo vseh odgovorili, tudi smiselno bi ne bilo. Ampak začnimo morebiti z mnenjem kolegice Olge Novak, ki je v svoji recenziji knjige zapisala tole. Avtor takšne knjige mora biti visoko inteligenten, zelo človeški, široko splošno razgledan in načitan, jezikovni mojster in imeti mora bujno domišljijo. Ta misel kolegice Novak je odlično izhodišče za prvo vprašanje, ne boste verjeli, 7-letne Brine, ki je ob tej knjigi zapisala oziroma postavila tole vprašanje. Zanima me, kaj ste radi brali, ko ste bili otrok? Katere so bile vaše najljubše knjige? In njen bratec, 12-letni Jan, je nadaljeval, in kako ste se odločili, da postanete pisatelj? Josipa Jurčiča je za literaturo navdušil njegov dedek. Kaj pa vas? Prosim, gospod Mate, oziroma Dolenc. Mate. Mate, ja. No, imel sem srečo, da so starši imeli veliko knjig doma, so veliko brali, pa sem te knjige seveda dobil, to so bile bolj za odrasle. Drugač pa sem začel otroško literaturo brati v pionirski knjižnici, kjer mi je knjige posojal Dane Zajc. Knjige, ki jih imam še zdaj tukaj, ob sebi, recimo Ostržek, Pike nogavičke še ni bilo takrat prevedene. Ostržek je iz leta 53, meni se zdi. Takrat sem bil jaz v prvem razredu osnovne šole. Drugač pa otroške knjige berem še zdaj v mojih letih zelo rad. Pisati sem pa začel pravljice, ker se mi zdi, da je to ena visoka zvrst literature, ki jo zelo cenim. Recimo, Andersen je zame vzor. In vedno sem si prizadeval, da bi dosegel Andersena, kar mi seveda nikoli ne bo uspel. Je pa to res moj vzor, Snežna kraljica, recimo, pa Bezgova mamica. Potem sem bil pa malo večji, sem bral pa take kot Dečki Pavlove ulice, Tri kraljeve opice, Walter de la Mer, to sem že kot odrasel tudi večkrat prebral, enih trikrat najmanj. Skratka, to je pravljica ali pa pripovedka, lahko rečemo tudi. Jaz mojim rečem pripovedke, raj kot pravljice, ker pripovedujejo, niso tako pravlične pravzaprav, niso princi, princese, kralji, kraljice, kot so v pravljicah, ampak so v glavnem živali, pa tudi navadni ljudje, ribiči, razni čudaki, kakršne sem srečeval po otokih. Tako da je literatura otroška je meni najvišja literatura. Berem seveda tudi klasike, berem moderne slovenske pisatelje, kakšni so tudi zelo težki. Skratka, otroška literatura je zame nekaj najvišjega, zato sem se tega lotil verjetno. Moram pa... Kakšni ste bili pa kot otrok, to zanima enega mladega sogovornika, ste bili razigrani, pridni, nemirni, za Andersena vemo, kakšen je bil,
Tudi njegove pravljice so tu in tam precej otožne, nekatere tudi kritične. Za vašo literaturo, tudi za zbirko zgodb, Kako dolg je čas, se mi zdi, da ste vendarle bolj družbeno kritični celo mestoma. Ste bili taki tudi kot otrok, nemirni, radovedni, razigrani? Bil sem zelo nemiren otrok. Velikrat sem bil pobit po kolenih, plezal po drevesih čez ograje, živel sem v Ljubljani, tam, kjer je zdaj RTV, v Tavčarjevi ulici. Mulci smo se igrali na dvoriščih, bežali pred hišnicami, nagajali, tudi prevrnili kakšen otroški voziček z dojenčkom. Nisem bil miren, to res nisem bil. Zelo veliko sem že potoval, tudi starši takrat. V glavnem, enkrat sem napisal eno zgodbo, ki je bila sicer za odrasle, Gorenčev vrag. V tisti zgodbi opisujem svoje otroštvo na dvoriščih med Tavčarjevo pa Dalmatinovo. Bili smo otroci, smo se borili med sabo, tepli tudi, tako kot v dečki Pavleve ulice, recimo. Otrok je bilo takrat veliko na dvoriščih, to je bil en krog hiš med Dalmatinovo, Tavčarjevo pa Miklošičevo. Bil je še živalski vrt tam, kjer je zdaj RTV, je bil živalski vrt. To se je zelo težko zdaj zamišljati. Potem je bilo igrišče nekaj časa z enim tramvajem starim. Tam smo se veliko igrali, streljali z loki, s fračami, kakšno šipo razbili. Skratka, moje otroštvo je bilo kar divje in tudi moram reči, da sem bil večkrat tepen doma. Kako pa je ta knjiga nastajala, o kateri govoriva, Kako dolg je čas? To zanima marsikoga. Recimo, je to nastajalo vse te zgodbe, ki so sicer bile objavljene tudi že drugje. To nastaja hipno, a to nastaja po navdihu? Ali imate morda s tem v zvezi kak vnaprej pripravljen načrt? Ali jih, lahko bi rekli, pivnate, da izparevajo iz te pokrajine, ki jo tudi sami v življenju tako obožujete, to je pokrajina morja, otokov, vsega tega, kar sodi zraven. Torej, a izvirajo te zgodbe iz realnih, vaših realnih, življenjskih doživeti, bi lahko rekli? Mislite, da nam imajo živali res kaj povedati, nam že res želijo kaj sporočiti? Imajo zelo veliko nam zapovedati. Sam sem imel zmerom kakšno žival doma, imel sem one papige skopčevke, imel sem tri pse, imel sem papigo sivi žako iz Afrike, sem jo prinesel, ki je živela z mano 34 let in je pokopana tukaj v Bohinju. Prinesel sem jo pa iz Toga, iz zahodne Afrike. Ona mi je veliko znala povedati, tudi z našimi besedami je govorila lepo. Je rekla, živjo, pa tudi kakšne grde besede je rekla. Kadar smo jedli, je rekla, a je dober. Ko sem šel ven, je rekla, živjo, čau. Ko je telefon zvonil, je rekla, halo, halo. In sem se zelo težko od nje poslovil. Moram reči, da od nobenega človeka, pri nobenem človeku, ki mi je umrl, nisem toliko jokal, kot ko mi je umrla ta papiga. Ime je bilo Togo, ker je bila, tam sem jo kupil v državi Togo. 34 let. No, tukaj pa živim v Bohinju zadnjih 8 let v hiši ob robu gozda, ki jo večkrat omenim tudi v teh pravljicah, pripovedkah. Tukaj imam pa poln živali. Na podstrešju imam polhe, ki kegljajo. Ko sem se jih hotel znebiti, so mi rekli, da naj dam glasbo, da hrupa ne marajo polhi. In sem prižgal radio na glas, na podstrešju in sem šel v Ljubljano. In en teden ni bilo, en teden je radio igral. In ko sem prišel nazaj, so bili polhi ravno tako tukaj. V pravljici sem pa napisal, da se si celo zmišljali, kakšno glasbo bi radi poslušali. Eni klasiko, eni Avsenike, eni Vladota Kreslina. Skratka, nisem se jih znebil in zdaj jih pustim pri mir. In živijo gor. Okrog hiše živijo jazbeci, veverce, ptičev, kolikor hočeš, prava džungla je včasih zjutri. In to poslušam, imam divje mačke okrog, srne pridejo. Tako da živim ves čas ob živalih, ki mi veliko povejo. Ja, to se mi zdi zelo pomemben poudarek. Skratka, to, recimo temu, odprto oko za vse, kar je.
Če razmišljava s besedami profesorja Pirjevca, ne, literatura, bi ga lahko parafrazirali, kaže, kako vse, kar je, najprej in predvsem je. Se pravi, morda bo kdo pomislil, knjiga Kako dolg čez čas je predvsem družbeno kritična. Srečamo take in one karikature realnih ali pa umišljenih politikov, ampak meni se zdi ravno ta poudarek, zlasti v prvih zgodbah, v morskih zgodbah, ta poudarek bistveno, ki smo ga zdaj le slišali, sočutje, empatija, ne, z naravo, z živalmi, ki jih znamo poslušati, se znamo z njimi pogovarjati in podobno. Kako to, vi ste zdaj govorili o polhih, pa o kravicah, pa o papigi in tako naprej, kako to, da najdete skupni jezik? Aksinja Kermavner je to prekrasno zapisala tudi v spremni besedi, tudi na primer z ribami, pa z, jaz moram reči, nisem ribič, z nekakšnimi morskimi črvi, z jastogi. Odkot to šepetanje morskih bitij? Je morje pomembno za te zgodbe? Morje zame je bilo vedno zelo pomembno, ker sem bil tudi pomorščak, veliko sem jadral in lovil sem ribe s podvodno puško. Podvodni ribolov mi je bil najljubši šport. Zadnjih 10 let je bil sploh edini šport, ki sem ga gojil. In ob tem, ko sem bil ure in ure, včasih tudi 8 ur v morju, sem ribe spoznal tako rekoč osebno. Videl sem, kako živijo, kako razmišljajo, ker tudi razmišljajo, kako se bojijo, imajo svoje lastnosti. Vsaka ribja vrsta ima iste lastnosti kot živali, kot srne, kot te živali kopenske, srne, medvedi, mački. Z njimi sem našel kontakt, čeprav sem jih lovil, pravzaprav sem jih ubijal, ampak sem zelo pogosto, zlasti če je bila riba večja, sem se upravičil, ko sem jo nesel ven iz podmorja na čoln, sem rekel: oprosti, riba, rabil sem te. Zvečer bomo jedli, imam veliko družbo. Tako da nisem bil raven, bi rekel, zaščitnik teh živali. Sem bil pač lovec, človek je lovec. Nisem si izbral lova kopenskih živali, ker to so le sesalci, ampak zaradi lepote morja, tudi doživljanja morja, ko sem plaval pod vodo ure in ure, leta in leta. Zato sem tudi napisal eno knjigo o ribji portreti, kjer sem vsako ribo opisal z značajem in tudi, kako je pripravljena najboljša na krožniku. To pač spada zraven. Ni pravljica, je realnost. In v teh pravljicah sem jaz tako ali tako veliko iz pravljičnega zahajal v resničnost, v resnične probleme. Zato sem prišel do ekologije, seveda otok se očisti, ko ga zajame ogenj, to je bilo Biševo. Ko se veter, morje in ogenj, ki gori, smeti gorijo, to se združi in se nekako maščuje človeku, ki je otok zasvinjal in ki ga vsak dan maže, onečaščuje, kako bi rekel. Empatijo do narave imam in to pride do izraza pač v teh pravljicah. V zadju imam pa seveda tudi satiro, ker se mi zdi, da mora pravljica tudi nekaj povedati, ne samo zabavati. Pa tudi ne učiti, ampak soočiti mladega bralca z dejanskimi problemi tudi. Ker v vseh teh zgodbah mojih je v zadju en problem, ki ga rešujemo mi, ljudje, vsak dan. To je ekološki problem ali pa recimo, če zdajle se spomnim zgodbe o pingvinih, Pingo in Frigo iz Hamburga, iz živalskega vrta, ko dva samčka valita jajce. S tem sem malo namignil na LGTB problematiko. In tam je en stavek, ne, saj je vseeno, kdo vali jajce, samo da ga imata rada. Moška pingvina. To sem seveda pobral iz resničnosti. To je bilo res, to je bilo v časopisih o samčkih pingvinih, ki valita jajca. In to je,
takrat sem namignil na LGTB problematiko. Recimo. To se pravi, da gre v tem uživljanju v naravo, v, kot ste rekli, portretiranju morskih in kopenskih bitij, saj od tot imamo tudi razdelitev te sijajne knjige, da gre v tem portretiranju pravzaprav ne za impresionizem, zgolj za beleženje, ampak za neke vrste aktivno vlogo pripovedovalca. Gre pravzaprav za neke vrednote, ki jih želi pripovedovalec s portretiranjem prikazati in na vse zadnje za proteste, zoper ravnanje ljudi. Je torej knjiga, lahko rečemo, vendarle tudi neke vrste opozorilo, mora biti na našo oskoglednost, sebičnost, omenili ste dva pingvina, ki valita jajce, to seveda je podobno problemski slikanici in stango smo trije, kjer gre za podobno temo, meni se zdi to sijajno, da morda lahko rečemo, da je ta knjiga preseganje nekakšnih potrošniško, sebično, modernih stereotipov človeške nadvlade nad vsem, kar je. Najbrž je ta knjiga res mal usmerjena v opozarjanje človeka, zlasti pa otroka, da se ne bo razvil v nekega brezčutnega psihopata, ampak sočutnega človeka, tudi ko bo odrasel, ki bo znal razumeti naravo in svet in življenje okrog njega. Skratka, nekaj bi rad dal otroku, ne samo zabavo, pa tudi ne ravno poduk, da bi bil prav poučen. Literatura pač to nudi in jaz sem si to zbral za moj metje opozarjanja otrok na življenjske resničnosti. Kakšna je pri tem, kar govorite, pri opozarjanju na življenjsko realnost moč tudi nekaterih pretresljivih pravzaprav momentov, v sicer bi jaz rekel precej humorni, satirični, ironični zgodbi. Zanimivo, dobil sem en zapis kolegice mentorice, ki piše, najbolj se me je dotaknila zgodba Lampuga z Lampeduze v Tržaškem zalivu. Bereš jo in kar ne verjameš, da Lampuga pogine in res potem pogine. Zdi se, da vendarle pod površjem te skrajno humorne, lahko bi rekel, duhovite, kakorkoli pač temu že rečemo, ironične zbirke zgodb, pod površjem nekje čisto na koncu je v resnici ta knjiga more biti tragična, žalostna ali vsaj zelo resnobna, ali se motim? Ne motite se, jaz mislim, da je res mestoma zelo žalostna. Na vse zadnje, zdaj bom primerjal spet z Andersenom, on je tudi zelo žalosten pisatelj. On je zelo socialno usmerjen. Njegove zgodbe, Deklica z vžigalicami in Snežna kraljica, to so v bistvu žalostne zgodbe, kar mal ekspresionistične. In jaz se seveda nisem izognil temu, tej žalosti, ker je dejanska. Ljudje smo pokvarili ta svet, zdaj vidimo to, da moramo biti zaprti, da imamo nek virus, ki ne vemo, odkot je prišel. A je to upor narave, da se nam je narava uprla, da nam je pokazala, da je močnejša od nas mogoče. Upam, da bomo vendar zmagali, ne. Ampak to je, moje zgodbe so take, jaz kaj več, ne vem, kaj bi povedal. Ja, seveda, torej ne gre seveda za moraliziranje, ne gre za žuganje s takim lekazalcem, le pazite se otročički, ne. Gre pravzaprav za eno celovitost, bi jaz rekel, doživljanja sveta. Ta svet je, kot ste opisali, tako čudovito lep, ko se potopimo pod morje, kot pretresljiv, ko gledamo smeti, recimo po otoku Biševo ali še kje druge in nas je lahko kot tako imenovano najbolj izpopolnjeno vrsto, globoko sram, da delamo to, kar delamo s planetom. Katere pa so vrednote, ki jih zagovarjate v resnici v tej knjigi, če jih skušava tako izluščiti, o njih razmišljati? Kaj se zdi vam, katere besede bi bile najbolj ključne, tiste res osrednje tematske besede, ki zaznamujejo te zgodbe? Kaj bi rekli? Težko bi kaj rekel, ker
toliko nisem niti razmišljal o teh zgodbah. To je že vprašanje, ki malo presega moje zmožnosti. Jaz sem pisal te zgodbe zelo spontano, ne, saj od začetka nisem imel kakšnega načrta. Pisal sem jih 10 let za to revijo Kekec, se pravi, da se je tudi v teh 10 letih so se zgodbe razvijale. Jaz sem zmeraj več vedel. Končni imenovalec bi bil pa dejansko to, otroci, ko boste odrasli, se zavedajte, da je svet samo eden in da ga je treba čuvati in z njim lepše ravnati, kot ravnamo. To je recimo ena osnovna misel teh pravljic. Res je pa, da teoretično se jaz nisem veliko ukvarjal s teorijo. Tudi najbrž ni posebej treba. Recimo, ko je naš pisatelj že omenil teorijo, če bi kdo rad prebral interpretacijo, potem mu svetujem knjigico, to ni knjigica, pač pa resna znanstvena monografija, Vloga živali v mladinski književnosti, profesor Dragice Haramija, ki piše med drugim tole. Večina ljudi se pač ne zna pogovarjati z živalmi, lahko jih le spoštujemo in poskušamo po svojih močeh skrbeti za naravo, ki je njihov dom. Pa saj smo pravzaprav slišali zdaj iz pisateljevih ust to isto, kar ugotavlja tudi teorija. Še nekaj. Prele sva govorila o otrocih, o bravcih. Je ta knjiga namenjena res samo recimo temu otroku, torej najmlajšim bravcem ali pa morda najstnikom, ali bi vi rekli, da nagovarja mogoče ali da se svoja sporočila usmerja tudi za starejše bravce. To bi bilo eno tako zanimivo vprašanje. A je dejansko meja, to je pa samo za otroke, ali se te meje brišejo v zvezi z vašo knjigo, kako dolg je čas? No, jaz mislim, da sem s to knjigo zbrisal to mejo, ker tudi ena ocenjevalka, Gaja Kos, je napisala, da je tukaj ena dilema, so te pravljice sploh za otroke ali so za odrasle. Zato so tudi ilustracije take, da niso prav otroške, ampak so kar malo abstraktne. Seveda je za odrasle, ravno tako pišem in ravno tako sem na odrasle mislil, ko sem to pisal. Mejo sem tukaj presegel med otroki in odraslimi, zato ta knjiga ni čist samo za otroke, v njej je tudi satira, je tudi politična satira, recimo, ko žogica za golf sklati kraljico z Lipicanca v Lipici, to se ni zgodilo, je pa res bila kraljica tam, Elizabeta. Tukaj prehajam, ali pa Brioni, ko slon umre na Brionih, je žalostna slonica Ganga ostane, tam sem tudi namignil na Tita, na vse, kar se je na Brionih dogajalo. Ena zgodba je maščevanje ostrige oziroma ostriga izpod pomola, zdaj se ne spomnim naslova, ki se tudi dogaja na Brionih, tam sem bil in sem videl, v pristanišču so bile ostrige pa klapavice. In te ostrige so bile domišljave, zato ker so kaj hodili predsedniki, kralji, cesarji, kraljice, filmske zvezde. Tukaj sem prišel v spomin na politiko. Ja, to je gotovo zanimivo in jaz moram reči, sem pričakoval, ko je bila knjiga razpisana za Cankarjevo tekmovanje, več burnih odzivov. Mi smo le v jubilejnem letu, da smo si kot komisija upali dati knjigo, ki seveda poleg vsega, kar sva povedala o razmerju med človekom in živaljo, seveda vključuje tudi politično satiro. Jaz sam teh imen ne razumem, kako bi rekel, kot nekih zgolj zgodovinskih imen. In se ne trudim prepoznavati, kdo se skriva za takim ali drugačnim predsednikom, princem te ali one barve. To se mi ne zdi pomembno. Mislim, da knjiga ni dnevno politični pamflet, ampak da je veliko več kot to. Kaj menite o tem? Kaj je simbolika tega zlobnega, da tako rečeva, sveta odraslih, ki se na najbolj neduhoven in tudi neduhovit, celo krut način izraža prav skozi politične figurice, ki so v tej knjigi? Ne vem, kaj bi rekel na to. Meni se je zdelo, da ko sem dal Brione pa Tita, da sem pravzaprav
nekaj prekršil. Ampak sem naredil in zakaj ne bi dal v pravljični svet oziroma v pripovedko tudi zgodovine. Zgodovina je pač en del nas, tudi otroci se učijo zgodovino in če malo zgodovine preko pripovedke spoznajo, ne bo nobene škode. Mislim pa, da sem, na to sem še kar ponosen, no, da sem uporabil tudi zgodovino našo, tudi konkretno Brione, pa Tita, pa tudi Črnega princa, pa Lepega princa. Otroci bojo to razumeli bolj kot pripovedko pravljico, za odrasle je pa to namik, je pa satira, je namik na moj, bi rekel, negativen odnos in včasih prav bes na politiko, ki se nam dogaja. Ja, meni se zdi to pomembno in važno je, da knjig ne beremo samo v njihovi domišljijskosti, pravličnosti, ampak da jih beremo tudi kot, če parafraziramo pesnika, klofuto času, klofuto trenutku, ki si kdaj pa kdaj to zasluži. Še to, ste kdaj pomislili na povezavo med vašimi, kot jim pravite, pravljicami, pripovedkami ali zgodbami, kakorkoli že označimo, in recimo basnijo? Ali bi lahko rekli, da lahko te zgodbe označimo tudi kot neke vrste moderne basni, ali je to morda malo pretirana ugotovitev? Ne, ni pretirana. Jaz sem mislil na to, da bi te pripovedke imenoval basni. In se zelo strinjam, da so basni, ker basen pač pripoveduje o živalih, in ki simbolizirajo življenje. Basni so, se smo poznali, klasične basni, ne. To so pravzaprav res basni. To sem jaz še premalo uporabil, to besedo basen. To so basni, ne pripovedke. Oziroma jaz bi rekel, da so ena neverjetna mešanica, tudi ena kolegica ugotavlja v svojem opisu svojega razmišljanja o teh zadevah, da imamo vse mogoče stvari, od pravljice s to polarizacijo likov, dobri in slabi, pa preko seveda celo realistične zgodbe, kajti te živali so vendarle ne pravlične, ampak pravzaprav zelo realne. Tam ne letijo lampuge po nebu na kakih letečih preprogah ali kaj podobni. Imajo seveda izrazito etično poanto, čisto vse, čeprav je ne kažemo s prstom. Kaj se lahko ujame tudi srcem, je nekoč rekel France Bevk, ni treba vsega izraziti samo z razumom. Zdi se mi, da je ta medbesedilnost, ta prepletenost žanrov, vrst, nekaj izvrstnega. In zdaj seveda, ko smo že pri tej medbesedilnosti, cel kup stvari se navezuje tudi na literaturo. Jaz sam vidim navezave recimo na Medvedka Puja, pa na, seveda vi omenjate Butalce, Cankarja in tako naprej. Se je to prikradlo, da tako rečemo, kot kaka zvita lisica v te zgodbe po naključju? Verjamem, da ne. Ne, ni bilo po naključju, seveda bilo je malo tudi iz zlobe. Jaz se recimo iz Cankarja, tam ježevec na Cankarjevem vrhu, se malo norca delam. Celo napisal sem Čankar, zato ker ježevec ne ve, da je bil to Cankar, ampak sem napisal Čankar, kar je malo smešna beseda, ne. Da je naredil ježevec v kleti od gostilne, ki je bila pozim zaprta, tak rompompom, kot prej tisti slavni pisatelj, ki je nasprot stanoval, ki je naredil rompompom na vrhu v gostilni, kjer je stanoval. Malo sem se ponorčeval, ampak pa da se naježijo lasje otrokom, če morajo Cankarja brati. Jaz upam, da si nisem preveč privoščil, ampak mislim pa, da si lahko, če si hočem. Brez dvoma, brez dvoma. Saj ste nekje zapisali, ne? Vsaka literatura je svobodna. To misel bomo potem na koncu še tudi vendarle prebrali. Še nekaj. Bistvena stvar te knjige se mi zdi jezik, se mi zdi stil, slog, tehnika pripovedi, če želite. Tu seveda bi lahko razmišljali o kompoziciji, recimo okvirna zgodba in potem vsta niz posameznih prigodb. Kaj bi vi rekli, kaj so ključne poteze vašega načina pisanja? Meni se je zdelo, če smem samo za istočnico dati eno svojo misel,
Ta vaš slog je kot eno nemirno morje, ima nek poseben ritem. Tu včasih je bolj valovit, celo bolj prav razburkan, včasih je miren, umirjen. Kaj bi vi rekli o svojem slogu? Jaz se s slogom ne ukvarjam veliko. Jaz enostavno spontano pišem. Zgleda, da je to moj način razmišljanja. Teoretično se res nisem nikoli ukvarjal, čeprav sem to študiral na primerjalni papirjevcu, se ne ukvarjam s teorijo. Spontano pišem. Jaz si zamislim si zgodbo, situacijo, kar pa ven pride, je pa čist, bi rekel, brez kakšnega racionalnega namena. Spontano. Nisem teoretik, no, sem praktik. Seveda, to mi je popolnoma jasno in bog ne dej, da bi se prelevili iz odličnega pisatelja v pustega teoretika, ampak gre za nekaj drugega. Ali, mislim, občutja se izražajo skozi vsebino, tudi skozi, seveda, intenco, skozi to, kar želimo povedati bralcu, skozi temo, če želite. A se občutja izražajo tudi skozi slog? A vi v ritmu jezika, tako kot je Cankar nekoč rekel, pišem in potem opazujem, kako teče, pilim in pilim. A je važen tudi slog pri tem, ko izražamo neko doživljanje, neko občutje? To je preveč teoretično vprašanje zame. Bom ponovil, da moj slog pride spontano. Tako sem se pač v 60-ih letih svojega pisanja naučil pisati. To pride samo od sebe. Se pa strinjam, da je slog pomemben. Zdaj ste rekli, da tako kot da valovi kot morje in take stvari. Še enkrat samo lahko rečem, da je to čisto spontano. Ne, brez kakšnega razmisleka, ne da bi se učil tega. Tako pišem, zdaj govorim veliko slabše, kot pišem, zato tudi raje pišem, kot govorim, kar ste verjetno opazili. Zdaj vam pa res moram prebrati tisto sklepno misel, v kateri sta imeni sicer Odisej in Homer, ampak jaz bom zaradi tega, ker sem se s pisateljem tako izvrstno na koncu pogovarjala o slogu in o vsem ostalem, pa tudi o teoriji in praksi, če tako rečem, ti dve imeni malo spremenil, pa bom rekel kar takole. Dolenc je, kot kaže, saksido povlekel za nos. Mi si pa resnico predstavljamo drugače. Lahko povemo tudi drugačno zgodbo. Zgodbe so svoboda in v njih je vse mogoče. S to mislijo bi pravzaprav zaključil svoj del z mislijo: berite Dolenca, ker vam omogoča neskončno svobodo razmišljanja o zgodbah, razmišljanja tudi o slogu, skupaj s svojimi mentori, z odraslimi se o tem pogovarjajte. Za konec, da ne bom jaz končal, bom pa prepustil besedo pisatelju z vprašanjem, ki sem ga dobil in ki ga bom kar prebral. Kakšen bi nasvet bi avtor dal osnovnošolcem, najstnikom, bralcem svoje knjige nasploh v teh kriznih časih? Kako naj gledajo na ta čas, v katerem zdaj živimo? Oh, rekel bi seveda, otroci, berite, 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 ker v knjigah, v literaturi je toliko življenja kot v resnici. In literatura mora biti del življenja civiliziranega človeka, da ni popoln divjak, da ni samo v računalnikih, avtomobilih, tehniki, ampak da ima tudi nekaj v srcu. S to mislijo, vsi tisti, ki ste nas poslušali, gledali, končujeva. Gospod Mate Dolenc, res najlepša hvala za sijajen pogovor. Naj bohinjske krave ne postanejo prehitro zebre, naj postrvi, kolikor jih je še, ne postanejo prehitro barakude. Hvala vam za ta pogovor in želim vam še mnogo morskih milj nad morjem in mnogo metrov pod njim pri vašem potapljanju, pri vašem življenju in pri vašem ustvarjanju. No, potapljanja ni skoraj nič več, ker sem prestar. Sem pa še med živalmi in bom tukaj v koncu tudi končal. Tukaj se reče namreč ukanc, kjer živim. To pomeni v bohinjskem jeziku v koncu, na koncu. Zato sem se zdaj zatekel v ta konec, v ukanc. Hvala.
Hvala vam.